Dobro jutro. Vem, da je mogoče zjutraj malo težko vstati iz tople posle, ampak dajte mi 10 minut, da vas prepričam, da je jutranja vadba odlična vadba. Sam prepustite se, delite z mano 10 minut, 10 vaj in imamo to. V predklonu začutimo raztek v zadnjem delu stegna in ledvenem delu hrbtenice. Dihanje naj bo sproščeno in poudarjeno. Vajo izvajamo počasi in kontrolirano. V opori položaj nekoliko zadržimo, pri tem pa pazimo na aktivacijo mišic trupa. Trup imamo v neutralnem položaju. Pri rotaciji s pogledom sledimo roki. Kolena močno pritegnemo k sebi in se zazibamo preko ledvenega dela hrbtenice. Stopalom poskušamo seči čim dlje preko trupa. Pri tem pa poskušamo ramenski obroč obdržati pri tleh. Thank you.
V vsaki skrajni točki giba poskušamo še malenkost povečati obseg giba. Z nasprotno roko primemo za koleno in ga potisnemo proti tlem, kolikor nam gibljivost dopušča. Pri tem je pogled usmerjen v nasprotno stran. Vajo izvajamo v amplitudi, ki jo zmoremo. Pogled naj ves čas sledi poti roke. Gib izvajamo počasi in kontrolirano. Amplituda je majhna. Pazimo, da ne dvigujemo bokov ali se upiramo na stopalo nasprotne noge. Strupom poskusimo posnemati obliko banane. Telo naj bo močno napeto. V majhnih amplitudah se zibamo preko ledvenega dela. We'll be right back.
No, kaj sem rekel? Zdaj ste polni energije za začetek svojega dneva. Če pa bi dan začeli raje malce laže, se lahko zbujate s hrano. Za popoldan ali zvečer pa preverite še ostale vaje in se ne pozabite subscribe na naš kanal. Se vidimo jutri!